ne bo so zrasle cene surovin. Pa vlade konjunkture dični sli, na borzi na odvratni svoj način razraščajo se kramarske naravi. Le ena roba cene ne drži, le ena je, ki za njo ni rasti, ki zmera in povsod najslabše gre, ta najcenejša roba so ljudje. Ampak povprečno človek tedensko te stane 10 funt šterlingov, nič dražji ni. Nič dražji ni. Dobavni stroški pa so čist prihranek. Sam se dobavlja s kožo in kostmi. S kožo in kostmi. Preveč je takih, ki so mu podobni. To dobro ve, zato ima posluh. In ve, kako vrte se borzni bobni. Meso je drago in brez cene duh. Vendar se malo moti. Pametnjak, tvoj uprik ni tako potrpežljiv, če bo zaradi tebe bos in nak, prišel bo k tebi, terjal in dobil. Dolžnik menice plačal več ne bo, blago človeško noče biti več blago.